Lepo pozdravljeni vsi ljubitelji sladkega. Zunaj je res še kar vroče, ampak mi bomo danes pripravili sladico, za katero se splača prežgati pečico za 10 minut. Sladico, pečico, pečico, sladico. Spekli bomo okusne, puhaste, aromatične, oho, dišijo, malinove rolice s pistacijami. Jaz jim rečem poletna verzija cimetovih rolic. Zdaj, jaz imam ful rad maline, drugač. Maline, pistacije, kaj še hočete božga, in to je res puhasto kot oblak. Ful dober. Vzamemo mleko sobne temperature in ga zmešamo skupaj s smetano. Dodamo še suh kvas, kar dve vrečki bom dodal, lahko pa bi uporabili tudi svež kvas na tej točki. In pa še sladkor dodamo in vse skupaj dobro zmešamo. Potem pa postavimo na stran, da se kvas aktivira. Medtem ko čakamo, da se kvas zaktivira, vzamemo moko in jo presejemo v skledo skupaj s soljo in kardamomom. Moko skupaj s soljo in kardamomom presejemo v skledo. Nato kvasni nastavek vlijemo v posodo mešalnika. Dodamo še eno jajce, tudi to je fino, da je na sobni temperaturi, ter vse suhe sestavine. Testo pričnemo gnesti in ko se začne oblikovati v kepo, bomo dodali še maslo, segreto na sobno temperaturo. Zdaj pa vse skupaj gnetemo približno 10 minut. Počakamo toliko časa, da se maslo v celoti umeša v testo, nato pa dvignemo hitrost mešanja in mešamo toliko časa, da bo testo postalo sijoče in gladko, približno 10 minut. Testo je zdaj fajn pregneteno, lejte kako je fajno gladko in sijoče. Poblikujemo ga takole v kepo, damo v skledo, pokrijemo in pustimo vzhajati na sobni temperaturi toliko časa, da se podvoji, oziroma tam nekaj pri meni bo trajalo pol ure do eno uro, odvisno koliko imate vroče v kuhini. Dajmo se lotiti osnove za nadev. V skledi izmešamo sladkor, kardamom in pa limonino lupinico. Ko imamo to dobro premešano, bomo dodali še zmehčano maslo, ter z lopatko ali z žlico vse skupaj fino premešali, tako da se poveže v enotno pasto. Zdaj pa pomokamo delovno površino. Testo bomo razvaljali v dimenzijo 40x60 cm, zato si pomokamo dovolj veliko površino. Testo preprosto postavimo na pult in ga razvaljamo. Sedaj vzamemo masleni del nadeva in ga razmažemo enakomerno po testu. Vzgoraj si pustimo za kakšne 2-3 prste prostora, brez namaza, tako da se bodo naše rolice lepše zavile. Thank you.
Za rolice bomo uporabili kar zamrznjene maline, tem zdaj dodamo kakšno žlico moke in jih potem še zamrznjene razdrobimo kar v skledi. Zmrznjene maline takole zdrobimo med prsti. Če želimo, lahko uporabimo tudi sveže maline, tiste pa grobo nasekljamo z nožem. Maline zdaj razprostremo povrh maslenega nadeva, kar vzamemo se čas in jih razporedimo enakomerno. Žlico jih takole malce poravnamo in pritisnemo ob testo. Sedaj pa pričnemo z zvijanjem. Pri zvijanju bodimo pozorni, da ne bomo preveč stiskali skupaj testa, vseeno pa naredimo tak lep in čvrst zvitek. Takole rolice so zdaj zavite, zdaj je pa čas, da jih narežemo. Rezali bomo 3 cm široke rolice, jaz se jim pomagam kar z ravnilom in za rezanje je najbolje uporabiti nož z žagico. Da pa se nam rolice ne bodo odpletle med peko, vzamemo zadnji listič testa in ga takole spodvihamo na spodno stran rolice. Takole, rolce so zdaj na pladnjih, obloženih s papirjem za peko, dovolj narazen, morajo biti, kaj bojo še vzhajale in se pekle. Zdaj pa pustimo tole vzhajati pol ure. Če vam je ta recept všeč, se ne pozabite naročiti na Lidlov YouTube kanal, tako da ne zamudite še ostalih zanimivih vsebin. Vse, kar je ostalo, je še, da z razžvrkljanim jajcem premažemo zgornjo plast rolic in čez posujemo nasekljane in nesoljene pražene pistacije. Rolce grejo zdaj v pečico, pečemo jih na sredini, brez ventilacije, 10 do 12 minut pri 200 stopinjah Celzija. Rolice sedaj lahko kar takoj postrežemo, kajti najboljše so, ko so še fino tople. Želim vam prijetno ustvarjanje in dober tek.